Dobrodošli u novem videu, ne ni tako, i dobrodošli u novem videu, danas bomo igrali Minecraft, torej en server seveda, ne, ne single playera več, torej server, ne, imenuje se Slow Survival, ampak če se kdo sprašuje, zakaj jaz igram Minecraft, zato, ker ne zaradi PewDiePieja, to sploh ne, jaz pa ne, torej, ker je zabavno, ne, mislim, ne moreš samo igrati družbene in niso igrati kot na primer Fortnite, kaj ne vem. Torej, Minecraft je tudi vredno, ne. Pa mi se kdo strinja. Torej, zdaj sem jaz seveda prijavil in moje geslo je... upam, da boste šli na ta server in mi ukradli račun in vse pokradli, ker ste tako prijazni, ker geslo ste tako lepo čuli, seveda, ne. Lahko imate to vse za sebe, tukaj sem že nekaj zgradil, ker sem tako skoraj 40 ur že špilam to. Torej, to bo taka navadna epizoda, mislim, tako navadna, mislim, ja, nič posebnega, tako, ja, pač, to, če kdo ve, seveda je to... XP farma, torej kaktus, pečeš, dobiš ven to, zeleno stvar in vzameš in dobiš XP gor, če kdo pazi. Torej, ker jaz imam zdaj toliko teh semen, bom jih nekaj vrgo ven, torej, sem ne, tega ne rabim, tega. Evo, in sem se znebil nepotrebnih stvari, torej zdaj lahko začnem nekaj delati pametnega. Torej, tako jaz tu ribe lovim, sem si naredil, moče to kdo pozna, to srce morja, lahko dihaš pod vodo, ne. Evo, tu imam svojo ribiško kočo. Čisto, je neka otroška za nič, steklena, igračna, ne vem, kako bi to opisal, ker je res grdo, ampak nekaj sem mogel zgraditi zaradi totih pantomov, kaj letijo po zraka, pa nori, tako se reče. Ja, ne vem, zakaj mi moje lisice ne nabirajo teh jagod, mislim, jaz jih zelo hitro nabiram. Imeti farmo iz totih jagod je ful dobro, ker bolj dobiš tips, tih uspedeli. Torej, ja, okej, prodaš in ti pokaže, da si 70 eur dobro pač. Okej, random glitch. Ja, jaz, če kopljem, jaz ne grem kopat sem dol, ampak imam tu zgoraj te stvarce, te potisnejo gor, pa posrkajo not. In potem greš dol in lahko koplješ stvari, jaz sem že tako dolgo, no, pri se. Ok, pač sem nekaj časa rabo, jaz res ne najdem teh, a tu so, ok, diamante, ja. Zdaj bom... Zdaj bom šel pogledat, kak dela ta moja dva nekako ne kmeta, ne vem zakaj, nočeta postati kmeta, kmeta sem rekel, kmet, daro te bom. Ok. Ne morem ga, ali spet to vidiš. Ojej, sorry, ne vem zakaj. Ej, samo... Samo pogledaj, biče imaš kak... Ok, ne. Zakaj je vse podražil? A, po manj, ker ga sem... Te... Sorry. Glitch je bil. Ok, A, gremo delati nekaj pametnega. What?
kakšni veliki gliči so tu danes, oh moj bog, 750 pinga. Oprostite, ampak v takem se ne da snemati, torej se vidimo čez teden, bye bye.